Vrstni red. Pred nastopom Emanuela Šedala, francoskega rekorderja. 24 točk recimo Šedal zaostajal za vodečim Adamom Mališem. To je točno 20 metrov. Kar veliko je iztisnil iz tega poleta Šedal, tam okrog 187 metrov recimo je poletel, celo nekaj več, 189, sam, da bi prevzel vodstvo, seveda ni. Kljub ogromni prednosti, ki jo je imel, bo pa še dalj, ki dobil ocene, med 17 in 17 in pol, sedaj uvrščen vredno v prvi deseterici, tako je, na četrtem mestu je še dalj. Schmidt, Jakobsen, Bardal, še dalj in Kvintel je vrstni red. Zadnji tekmovalec v drugi deseterici bo Kamil.